Spoštovane in spoštovani, pokrovitelj četrte dirke, občina Sveti Rupščavnici, avtoštart za 3-14-letne slovenske kasače za služkom do 10.000 evrov, 1600 metrov pa dolžina steze. Poglejmo štartne pozicije, prva vrsta od znotraj nazven. Ena, play catch, dve, all gap, štiri, glory sage, pet, Matej Harepeška, šest, Menelik, sedem, Izmir in osem, Frnikola, AS v prvi vrsti. V drugi vrsti devet, Lora, deset, Monšeri, Peška, enajst, Dinica, dvanajst, Jerry Lou, Göjö in številka tri, Inera, na zunanjo stran druge vrste. Sedaj zopet kaže vse dobro, kot je bilo tik pred štartom še na pred nekaj trenutki, no sedaj pa vse kaže, da konji že z veliko hitrostjo tečejo, štartna zastavica je padla, vse še skupaj povsem in kdo je prišel v vodstvo, Menelik. Menelik je tam prevzel vodstvo, vendar Frnikola je, se mi zdi, po zunanji strani. Frnikola je dobil seveda s predstavitvijo v prvo vrsto lepo priložnost. V lanski sezoni Frnikola je nismo videli na hipodromskih stezah. Sedaj pa kaže vse v začetku dirke izvrstno formo in zgleda poškodba je že pozabljena. Lepo v parih, prvi par tvorita Menelik in Frnikola, v drugi vrsti pa številka 3 Inera diskvalifikacija, številka 3 Inera diskvalifikacija, ne nadaljuje Menelik, Frnikola, potem je Marko Grenc, Mata Haripeško na notranji strani v drugem paru, ob boku Izmir, to je tako imenovani drugi par, v ozadju pa play catch z Viktorjem Dolinškom, tisti tretji par tvori in pa tu je že Jerry Lou z lanskoletnim zmagovalcem Romanom Jerovškom, seveda kasaškega derbija. Zraven mora biti sprinterska distanca, Menelik še vedno vodstvo. Tudi, ko sem se pogovarjal, lastniki niso vedeli, v kakšni formi je, kaj ti preizkušen ni bilo, Menelik v vodstvu. 1.19.6, prvi kilometer. Sedaj bo šlo še hitreje. Verjemite mi, 1.19.6, prvi kilometer. Številka 9, Lora, diskvalifikacija. Številka 9, Lora, diskvalifikacija. Imamo dve diskvalifikaciji, Menelik v vodstvu. Na drugem mestu še zmeraj Frnikola S. Jerry Lou je že na tretji poziciji, na notranjem robu pa je Mata Haripeška z Markom Gorencem. To so prvi štirje, ki prihajajo v ciljno ravnino. Po zunanji strani sedaj ostali pritisk. Menelik še vedno v vodstvu. Ali lahko po notranji strani dovolj prostora za play catcha? Jerry Lou finišira in to v stilu, ali pa vendar, Glory Sage. Ja, Jerry Lou, Glory Sage druga. Potem pa tam na tretji poziciji ena od dam,